Spoštovane gledalke in gledalci, lep pozdrav v oddaji Detektor, v kateri danes gostimo eminentnega gosta Mira Petka. Lep pozdrav tudi našemu gostu. Lepo pozdravljeni. Miro Petek je leta 1984 diplomiral na fakulteti za sociologijo, politične vede in novinarstvo in diplomiral na temu, tako smo saj zasledili, primerjalni vidiki podružabljanja tiska. In kmalo, že po v teh študentskih letih, je pričel z aktivnim pisanjem za različne medije in po diplomi se zaposlil tudi na Večeru, kjer je bil na nek način med ostalim izredno pripoznal tudi po tem, da je pisal o poteh in stran poteh lastninjenja na Koroškem in po teh plateh bi lahko rekli, da je takrat bil veliko zelo bran in tudi veliko zelo pričakovan vsak njegov članek v tistem takratnem tisku. Da je naš gost izjem na področju novinarstva, priča je tudi podatko, da je prejel nagrado Društva novinarjev Slovenije za izstopajočo novinarsko delo. Potem v naslednjem obdobju je dobil tudi nagrado Nove revije pa Društvo slovenskih pisateljev, ki mu je podelila Jurčičevo nagrado. Skratka, vsi ti podatki na nek način pričajo, da je dal izjemen pečat novinarskemu poslanstvu oziroma novinarskemu delu. Najbolj zaznamoval ga je pa seveda dogodek, žal tragičen, ko je bil verik izvršen na njega osebno in tudi seveda tako smo ta napad tudi dojeli širši na svobodo tiska in medijev, takrat neposredno pred svojim domom. In seveda danes v času, ko je navsezadnje v mesecu maju tudi svetovni dan novinarstva, smo smatrali, da je to kar pravi gost, da danes pregovorimo tako o novinarstvu in tudi širše o aktualnih političnem dogajanju v Republiki Slovenije. Pa bi morda za uvodno vprašanje ravno postavil vprašanje ravno to, ki izvira iz tega svetovnega dneva svobode tiska, ki je za nami. Kako on ocenjuje danes, rekel, vlogo medijev, novinarjev, ki jih tako večkrat omenjamo kot četrto vejo oblasti, oziroma na to, da lahko, rekel, dokaj nekritično ugotovimo, da je vloga medijev vse preko lahka, oziroma na to, da pri politiki mediji najbolj priljubljeni niso, sočasno pa tudi lastniki, ki so se pojavili oziroma ki imajo v rokah medije, seveda bolj kot poslanstvo novinarsko iskanja resnice pa objektivnega poročanja iščejo tisti drugi del, profit, ki pa seveda na nek način vrši določen razkorak ravno, da bi to poslanstvo se dejansko udejanjilo v celoti. Pa morda na to temo kakšen vaš komentar. Ja, najprej hvala za ta lep povod in hvala za povabilo v vašo cenjeno oddajo. Ja, jaz mislim, da je novinarstvo v Sloveniji pa tudi na splošno že vrsto let na nekem razpotju. Na eni strani imamo pojav novih medijev, nove platforme, imamo pojav nekega državljanskega novinarstva, ko je lahko že vsakdo novinar, si odpre spletno stran, ima svoj blog, fotografira, imamo Facebook in podobno. Na drugi strani pa imamo eno veliko krizo teh starih etabliranih medijev, to je predvsem časopisov. Ne. Jaz sem po svoji naravi časopisni novinar, jaz brez časopisa na nek način ne morem živeti in seveda meni je težko, ko gledam kak časopisi in v pretežnem delu sveta in v Sloveniji na nek način umirajo na obroke. Ne. Omenili ste, jaz sem delal na Večeru 20 let profesionalno,
četrt stoletja me veže s tem večerom, a neko sem šel zvečer, v teh mojih letih smo imeli na večer, smo tiskali na večeru 64-65 tisoč izvodov, takrat, ko sem bil dopisnik na Koroškem. Ravno danes zjutraj sem pogledal tiskano naklado večera 30 100, ne, in ta naklada napada in seveda resno kvalitetno novinarstvo je tudi v svetu je v tisku, ne. In vse ostale platforme so pač tek, ne, in seveda so na nek način izpodrivali te tiskane medije, na drugi strani pa se časopisi enostavno niso znali prilagoditi tem novim razmeram, ne. Dobro, televizija, radio, to sta že pojava, ki sta stara 50-100 let, niso se pa znali prilagoditi tem novim platformom, internetu in podobno. Pritisk na medije, pritisk na novinarje, na medije, kakršnekoli so že, ne, je bil vse skozi. Ne, to je odkar mediji obstoja. Ne. Politiki si želijo v medijih predvsem neke lepe podobe. Ne želijo si kritik. To je en del, ne. Jaz pa mislim, da je bolj nevaren pritisk lastnikov, to, kar ste tudi omenili, ne. Lastniki si danes, dobro, časopisna podjetja, televizija, vse to so DOO-ji, podjetja in pač lastniki si želijo od teh svojih podjetij profita, ne. Želijo objavljati take novice, ki jih ljudi bere, ki jih ljudi kupujejo. Želijo objavljati take novice, ki so interesantne, da čim večja naklada, čim večja gledanost, čim večja naklada, čim večja gledanost je čim več oglaševalcev, ne. In seveda to je velik pritisk na medije in na novinarstvo. In v teh letih se je seveda ta medijski prostor, novinarstvo, precej spremenilo. Na drugi strani imamo blazen porast medijev. Jaz sem bil nazadnje direktor direktorata za medije, pa me je ta vlada po petih dneh zamenjala, ta odhajajoča vlada zdaj, ne, Bratuška me po petih dneh zamenjala. In mi smo imeli takrat v razvidu medijev vpisanih 1800 medijev v Sloveniji. To je ogromno, 1800 medijev v Sloveniji ne more preživeti, ne. In potem imam pa na koncu životarje, ne, na drugem koncu pa seveda tudi slabo novinarstvo. Ali je možno ocena oziroma kako bi komentiral to oceno, da je danes biti novinar zelo težavno, tudi izredno nevarno poslanstvo? In, po nekaterih podatkih, ki jih lahko zasledimo, naj bi bilo že samo v tem letu ubitih 16 novinarjev. Tu je zastrašujoč podatek, skratka, in po svoje izredno zgovorno prikazuje, kako je nevarno to poslanstvo biti novinar, predvsem pa biti tudi izpostavljen novinar, pa poročati o stvarih, ki niso všečne. Ja, zagotovo. Da ti večina teh umorov, likvidacij novinarjev se zgodi nekje na teh kriznih območjih, a ne, zdaj se pojavlja Ukrajina, potem imamo Afganistan, Bližnji vzhod, kjer novinarji, vojni dopisniki, vojni reporterji umirajo. Na drugi strani imamo države, ne, naprimer kot je Rusija, imamo primer Ane Politkovske pred leti, ki je ostro pisala o vladavini Putina in so jo tudi likvidirali tik pred njenim domom. Se pravi, na eni strani ta krizna razmera, na drugi strani pa pisanje o stranpoteh privatizacije, stranpoteh tega gospodarstva, stranpoteh politike svetovne, tudi lokalne, tako da novinarstvo po tej plati je absolutno nevarno početje, če počneš to preiskovalno novinarstvo. Ne. Za kjerga pa jaz zdaj trdim, da je v Sloveniji nekje po tistem času, ko so poskušali mene likvidirati 2001. leta, da je to osahnalo. Ne. In da tudi na nek način novinarji se vprašajo, zakaj bi pa jaz tvegal glavo, pa bi pisal onemu pa onemu, ko se mi lahko pa narediti, ko pa petko. Ne.
za to skromno mezdo, ki jo dobivajo novinarji v Sloveniji. Ne? Novinarji v Sloveniji so zdaj izredno slabo plačene, posebej tisti, ki so na pogodbah in podobno. Ne? To ni več poklic, kjer bi, no dobro, neka elita je že zelo dobro plačena, večina ima pa res mezda. Ne? In vsak pri sebi reče, bom pa reč pisal ne vem o čem, ne? O nekih zabavah, filmskih zvezdah, pevcih, pa bom mislil zaslužil, ko pa da razkrivam neke nepravilnosti v družbi. Ne? Novinarstvo pa, tako ste prej omenili, četrta veja oblasti, bistvo novinarstva pa ravno o tem. Ne? Četrta veja oblasti, da nadziraš vse ostale tri veje oblasti. Ne? Včasih so rekli tudi sedma sila ali pa psi čuvaj, da so novinari. Ne? In, slovenski novinari več ne grize, nima več tistih ostrih zob, da bi res odgriznili. No, omenil ste, bi rekel, tudi svoj primer, kako so vas na nek način ustrahovali oziroma želeli celo likvidirati. Ali ste še zmerno prepričan oziroma, da je bil to napad naročen oziroma, da je bil tudi posledica pisanja o stranpoteh tranzicije na Koroškem? Nekaj to sem zasledil, da je bila tudi to ena vaša ocena tega napada. Zagotovo, to je tudi žal že pokojna državna tožilka Zdenka Cerar enkrat v parlamentu javno rekla, ne, da je pač posledica moj napada na mene, posledica mojega pisanja. To je zapisano. Isto so tožilci pa ostali tožilci pa policija so to potrdili. Žal niso prišli do tistega materialnega dokaza. Ne. Zdaj vidimo, da tisti, ki so bili takrat v zaporu in spuščeni, so dobili okrog 160 tisoč evrov odškodnine za tiste preždete dni v zaporu. Moja sodba je bila pa taka, ne, da ta razsodba v mojem primeru, da na osnovi indicev teh ljudi ne morajo obsoditi. Ne. Ti ljudje, domnevni napadalci, pa so bili seveda ključ do naročnika. Ne. In zadeva je bila povsem jasna, ne? Povsem jasna, ni pa bo tistega materialnega dokaza, ki bi nekdo rekel, ja, jaz naročil, jaz sem dal denara. Ne? In na osnovi indicov takratni sodnik v Murski Soboti pač te ljudi ni obsodil, primer je zastal. Za razliko zdaj od primera Patrije pa Janša, kjer imamo pa primer tako imenovane indične sodbe. Ne? Tako da tu so bili različni vatli. Zdaj, mogoče edino pozitivn odmev te moje zadeve je pač ta, da po tistem dogodku, po napadu na mene, ni bilo več fizičnega napada na novinarje v Sloveniji. Ne. To se lahko razlagamo na ta način, da na eni strani so novinarji stopili tudi korak ali pa dva nazaj, kar smo se že prej pogovarjali in so rekli, jaz ne bom pisal na tak način, ker lahko dobim batine, tako pa petek. Seveda, druga stran je pa spet vprašljiva, ne? A se to sploh splača, a manj novinarji sploh še to želijo po tovrstnem raziskovanju. Hvala Bogu, ne, ni prišel več do nekega napada in glede na ta cirkus, ki je bil, takrat rečem cirkus na rekvajih, ne, ki so pač mediji, tudi mednarodna javnost je v tem seznanjena o tem mojem primeru, so mogoče tudi ti ljudje, ki bi včasih razmišljali, da bo treba novinarje malo prebunkati, ne, so začeli razmišljati, da je to prevelik cirkus. Ne? Če novinarja pretepeš, se celotna novinarska javnost dvigne nasproti mednarodna skupnost in podobno. Teda, mogoče zaradi teh dveh vzrokov, pač po letu 2001 fizičnega napada, fizičnega računa z novinarji ni bo več. Vi ste tudi na nek način v tistem obdobju po napadu najavili, da boste po določeni časovni distanci oziroma napisal knjigo na to temo oziroma opisal te dogodke, vse to. Dejansko ste izdal knjigo in se prebil skozi vse te sodne spise. Pa so to, ste s tem se dokopal do kakšnih dodatnih spoznanj, dokazov, ki jih takrat v tistem obdobju morda ste spregledali ali niti niste o njih razmišljali? Ti sodni spisi imajo na tisoče in tisoče strani.
Pol imamo tudi primer parlamentarne preiskovalne komisije, ki se je ukvarjala s tem primerom petek. Tudi tam je na stotine strani iz različnih sej. Seveda, zdaj, če potegneš vse te dokumente skupaj, ne, lahko zgodbo hitro zložiš. Tu nastopa kupenih ljudi z tega koroškega konca tudi. Seveda, primer je končan, primer je pravno močno končan. Jaz te dokumente imam, zadeva je zaključena. Tudi, če bi se zdaj ugotovilo, ne, da so pa tile ljudje, ki so bili spuščeni, resnično bili tam, njim ne moreš dvakrat soditi v isti zadeve, tak je slovenski pravosodni sistem. Ne. Moj primer so zaključili na višjem sodišču kot pravnomočni primer, zadeva zaključena. Takrat bi lahko državna tožilka Barbara Brezikar dala vlogo tudi za varstvo zakonitosti. Ona kot tožilka, a ne, tega ni naredila, jaz ne vem zakaj, jaz sem bil nad to njeno odločitvijo razočaran. Jaz mislim, a ne, da je ona osebno naredila to zaradi tega, ker je pač mislila, čim slabše v prejšnji vladi, tem boljše za mene, oziroma čim slabše je vodilo prejšnjo tožilstvo, tem boljše za njo. Pred njo je bila generalna državna tožilka Cerarjeva. In mislim, da na tak način gledanja na take zadeve ali pa na tak način obračunavanja z ljudmi seveda ni dobro. Ne, ne vem, ali mogoče je kdo naročil, da ne sme to vložiti. Skratka, moj primer ni šel na vrhovno sodišče, kar bi lahko, ne, tako zdaj primer Paterja, in pa na ustavno sodišče, kar bi tudi lahko šel, če bi takrat Barbara vložila to zahtevo in te zahteve ni vložila in sem bila in jaz in Elizabeta Gerkeš, ki je voda kot tožilka ta primer, izredno razočarana. Ne. Sam pa tega nisem mogel vložiti, ne, ker je bil to kazenski postopek. V tej knjigi ste želeli predstaviti tudi del, oziroma vse tako le se je dalo zaslediti dogajanja v ozadju, kar javnosti ni bilo toliko predstavljeno, ali oziroma predstavljena tudi morda vloga nekaterih posameznikov, ki so nastopali v tem primeru in so odigrali tako imenovano to umazano igro. Ali je tu kaj na to temo možno, da nas današnji čas, da takšne časovne distance karkoli še dopolniti tistmo, kar smo že povedli? Ja, zdaj, jaz to gradivo pa vse to še nameravam objaviti v eni knjigi, ker tega jaz upam, da bom uspel to še pred penzijo, ne? Če ne pa tudi kasneje. Ne? Zdaj, sej piše ljudje knjige o dogajanjih izpred 50 pa 100 let. Veliko je teh ljudi, ki jih mi poznamo, ki so igrali tu zanimive vloge. Ne? Jaz imam te policijske zapisnike, nekak je nekdo mene klevetal, govoril neresnične informacije, a ne, policiji lagal vse, a ne. In to vse lepo piše. Ne. In tak da to bom enkrat objavil z faksimili vred, a ne, kdo je govoril, kaj jaz počnem, samo da je zavedel policijo, da je šla v drugo smer. Ne. In seveda te čudne odločitve policije, čudni načini, zakaj je prišel do pluženja toliko centimetrov snega, ne, kot drugače včasih komunala, po pol metra ni splužba, ne, da je kupenih zadev, ki seveda ne more biti na ključe, ne, da bi lahko rekel, to pa le se zgodi. Ne. Tako da, ko to zgodbo povežeš, ko daš dokumente na mizo, ne, ko seveda vidiš, kak je krog, kak je mreža, kdo je s kom sodeloval, in seveda pač vse pa z dokumente. Ne. Te dokumente pa imam in to so obsežne škatle. Ja. Za sojenje v Murski Soboti ste dejal, da se je sodnik že na začetku postavil okvir in da obtoženih ne bo obsodil in v tem okviru vodi v sojenje. To je dokaj smela izjava, oziroma rekel, dokaj zgovorna, skratka, kaže, bi rekel, ali
skozi to je zaznal, bi rekel, svoje vrstno, bi rekel, nezaupanje v sodnika, pa tudi v sodstvo, v pravosodje v celoti, če bi tako malo širše tole vašo misel pokomentiral. Ja, ko enkrat doživiš en tak primer z vsemi temi dokumenti, ne, kar smo se zdaj tudi pogovarjali, ko to doživljaš odblizu, ne, ker ko si tam na sodišču, pa imaš zada enih 5-6 ljudi, ki so uklenjeni v verige, pa malo tek z nogami ropotajo, pa strašijo, ne, pa vidiš tam enega sodnika, ki je na nek način preplašen, ko gleda dol v sodno dvorano, je bo že na začetku jasno, pa tudi po Murski Soboti, ko sem hodil, pa poznam kar nekaj ljudi, je bo že kar rečeno, da bo pač zadevo na prvi stopnji jih oprostil, pa naj se potem višje sodišče z njimi ukvarja, ne. Druga instanca, pa ne druga instanca v tem odloča. Kar se je tudi zgodilo, ne. Zdaj, meni so v Murski Soboti rekli eni prijatelji, da je dobo ta sodnik tudi obvestilo, da vejo, ki hodi, kot hodi njegov sin od doma pa v šolo, ne. Da je dobo en tak namik, naj se pazi, ne. Tega on v javnosti nikoli ni rekel, ne. Tam po Murski Soboti se o tem govoril, ne. In seveda proces je bil pilan na tak način, da je on povabil take priče, da so mu šle v tisti okvir, ne, v tisti okvir, ki si ga je zadal. Naprimer, en kriminalist, ki je delal na mojem primeru, je eno obravnavo čakal en dan zuna, da ga bi poklical na obravnavo sodnik, pa ga ni hotel. Ne. Tako da tudi ta izbor prič, vodenje tega postopka je meni dal čisti vtis in prepričanje, da je pač zadevo pilal na tak način, da je na koncu jih oprostil. Ne. Zapustili ste novinarske vrste in bil leta 2004 izvoljen za poslanca v državnem zboru. Kar nekaj novinarjev je obralo to pot, da je ušlo iz novinarskih vrst in da so odšli v politiko. Čeprav sočasno ocenjujete, da se v politiki veliko ne da spreminjati. Ja, jaz moram priznati, da sem bil tu malo naivn, pa da sem bil mogoče prevelik idealista. Ne. Jaz sem mislil, da se da z nekim glasom od 90-ih nekaj narediti v državni politiki, samo zadeve potekajo prec na drugačen način. Ne. In, v bistvu se ta politika kreira v vrhovih strank, se ne kreira v parlamentu v dveh mandatih. Imam pač take izkušnje. In jaz mislim, da bom lahko tam res več naredil. Saj nekaj sem lahko naredil s tem, da ko smo razpravljali o proračunu, da smo vključili to cesto, da smo dali v NRP-je določene dele za Koroško, to se je dalo. Ne. Tam se na poslanski vsak za svojo regijo borijo, kar se tiče proračuna. To lahko delaš takrat, ko si v koaliciji, ne, ko si v opoziciji, lahko samo vlagaš neke amandmaje, samo tisti je luki voda, to ni nič. Ne. To nobena amandma ne gre skozi. Ne. To od stotih amandmaje, če gre en po nekim srečnem naključju. Ne. Tako da po tej plati sem razočaran in sem mislil, da bom pač lahko z svojimi izkušnjami, z vsem naredil politiki nekaj za državo, ker sem videl, da pravosodje ne funkcionira in tudi za Koroško. No. Ja, tu ste ravno, bi rekel, eno vašo izjavo sem zasledil tudi, odkar delujete v politiki, ste spoznal, na kakšen način deluje politika in da zdaj se ne čudite, da je tisti vaš primer, bi rekel, ki je tako končal, bi rekel, nedorečen, skratka, se je zaključil, da se je tako končal, kot se je, in da ugotavljate, da tu v zadju obstaja oziroma deluje velik kapitalski in tudi politični interesi in da ta lobi je izredno močen in tudi celo omenjate, da je ta gospodarski in sicer ostali lobi močnejši in neka svoje vrste ste zelo slikovito rekli, peta veja oblasti.
Kaj? Ja, jaz trdim, da v Sloveniji poleg teh treh vej oblasti, pa novina so kot četrta vej oblasti, je še neka peta veja oblasti, ki se malo čudno čuje, ki vodi stvari iz ozadja. Jaz imam izkušnje in iz novinarstva in iz politike in vidim, da določene stvari inicirajo, vodijo ljudi v zadnji, ki imajo kapital, ki imajo nek blazen vpliv. Ne. Če pogledate, kdo pa dobiva neke posle, kaj se vem, v kliničnem centru pri naročilih, ne. Kdo je dobil posle na avtocestnem programu, na železnicah. Ne. Sej, to, da so ti, seveda, vse razpisi so, ne. Samo je že prej odločen. Sej, ti razpisi so solari farje. Ne. Če naprimer imaš razpis, da dobi gradnjo neke bolnišnice, lahko neko podjetje, ki ima reference, da je doslej zgradilo že tri bolnišnice. Ne. Se pa ne more polno bedni iz Koroške priti tole zravno. Ne. To so zadeve, ki so pisane točno na kožo določenega podjetja ali pa določenih posameznikov. In seveda tu iz ozadja so ljudje, ki imajo res velik politični vpliv, kapitalsko moč in na nek način politiko, državni zbor na nitki. In to je slabo, ne, ker ne vemo, mislimo si, kdo je to, ne moram pa reči ime primek. In to so ljudje, ki ne grejo na volitve, ki politično ne odgovarjajo, ki materialno ne odgovarjajo, imajo pa izredno velik vpliv. Ne. Morda eno vprašanje, ki se nanaša na vašo pisanje, takrat dokaj tako že skoraj kronološko ste razkrival razno dogajanje na področju tranzicije in lastnine na Koroškem. Pa a je možno danes v tem času, bi rekel, dati tudi kakšno bolj konkretno oceno? Mi na nivoju države Republike Slovenije govorimo o tajkunih, ki so splošno, bi rekel, že obrabljeni, govorimo o Bavčarju pa Šrotu pa ne vem kaj se. Ali ima po vašem mnenju tudi Koroška svoje tajkune in to, bi rekel, ker v teh pa, bi rekel, ne da bi zdaj želel s tem razkrivati, ampak bi rekel, mnenje vaše z oziroma to, da ste tudi s tem se ukvarjajo kot novinar in veliko veste na to temo. Lejte, Koroška seveda ima tajkune in to podobne, kot je, kaj sem direktor Primorja Črnigoja ali pa direktor Merkurja, ne, podobne. Ne. Spomnimo se Preventa. Ne. Prevent je imel v svojih najboljših časih je imel letni prihodek 500-600 milijonov, ne, so se počasi bližali že milijarde letnega prihodka. Ne. Seveda, jaz sem pisal o tem, kako so ti ljudje prišli do premoženja. Ne. Poanta je pa v tem, da ti ljudje niso znali gospodariti s tem, kar so dobili v teh čudnih okoliščinah. Ne. Na zven so kazali blazno razkošje, bogatunstvo, so se šopirili z letali, z ne vem čema. Ne. Na koncu so pa poslali vse te ženske na cesto, pa polovico Koroške, ne, na neko skoraj nabiraško palco. Ne. Že prej so delali šivilje za slabe mezde tam edino. Edino na Koroškem je lahko uspela taka prizorna, kjer je pač tako slabo plačano. Ne. In dobro, njim se nič ni zgodilo, ne, ker je pač to neko obrobje. Koroška je skos na obrobju, zato so tudi tu lahko zrastil ta Preventu krok v teh izredno čudnih okoliščinah, ker pač je bila navezava s policijo in ne vem še čema. Ne. Vsi so reči, pogledali mimo, pa, ali pa so rekli, Madonna, vsi so pa frajali, če bi jaz bil na njihovem mestu, jaz bi tu tek naredil. Ne. Nobed ni obsojo tega, da so prišli bivši šoferi, pa ne vem kaj, do milijarnega premoženja, ne. Na čuden način. In mene veseli, ne, ker hkrati sem seveda veliko pisal tudi o železarni, o privatizaciji železarne. Mene veseli, da takrat ni uspel ta poskus, da bi Prevent še z določenimi
podjetje kupil železarno, ne, ker tebi še metal pa vse ostalo dosegel glih tak nivo, ko pa vse ostale preventive firme, ki so pocrkale. Vsa sreča, čeprav so bile proti Rusom, pa ne, so bila nasprotovanja, pa marsikaj se je dogajalo tule, ne, samo zdaj tule na področju železarne, nekdanje železarne Ravne, ne, je kupa enih podjetij, ki razmeroma dobro poslujejo. Če bi pa ti ljudje prišli še v železarno, bi pa še tule izčrpali, pa še to bi imeli danes zdaj na nekje na slabi banki. Tu sem imel kot vprašanje ravno zapisano oziroma zastavljeno tudi, kako ste zdaj po vsem tem časovnem zamiku po tej transformaciji družbene lastnine zadovoljni. Zdaj ste to povedali, da ste zadovoljni, da se Prevent ni polastil tudi lokacije železarne Ravno oziroma najbolj izpostavljenih podjetij na tej lokaciji. Tudi v Mežici na področju rudnika, tudi tam je nastala neka skupina podjetij, ki kar uspešno posluje. Skratka, bi to lahko rekli, da je zdaj ta del lastninjenja vsaj za železarno pa za področje rudnika uspel? Ja, če primerjamo s tem, kar se je zgodilo v Preventu, ki so ga lastninili v nekih čudnih okoliščinah in je vsa zadeva, da grdo rečem, crknava. Imamo primer Mežica, ne, ki so tri, štiri veliki lastniki, gospod Avprih, Pačnik pa še njih para, ne, ki dobivajo krasne dividende. Samo moramo povedati, da podjetja krasno gospodarijo, a ne, da imajo ljudje službo, da je celo korosco premalo, ki bi hodili, gledeva, da morajo pred Poljaki pa Slovaki pa ne vem kdo še vse, ne, da imajo božičnico in da dobro, delovne razmere so težke, ne, ker je to težka industrija, vendar nas zgornji del Mežiške doline to rešuje. Ne. Enako je za metal, ki je zdaj v odlični kondiciji ali pa nož in podobno. Ne. In sveda, stran pota tega lastninjenja v preteklosti so bile, država je to omogočila. Naprimer, jaz sem bil tudi predvsej v denacionalizaciji. Grofi Turni so dali zahtevo za vrnitev 5000 hektarov gozdov v Mežiški dolini. In sem delal s tem Vincencem Valsa, sinu Turnom, intervju in sem ga pač vprašal, kaj gleda na to, da je vložil tak denacionalizacijski zahtevek. Je rekel, če pa država to omogoča, če pa država Slovenija to omogoča, zakaj pa ne bi, ne? In seveda enako so tudi ti ljudje vlastnili na tak način, ker je bilo to mogoče, ker je država pa takratna politika pa zakonodaja to omogočala. Drugo je, ne, te stran poti pa iskanje obvodov, pa iskanje luknjo v zakonu, ne. Zato pa pravim, da seveda zakone pa pripravljajo na ministrstvih oziroma ministrstvo daje zakone pripravljati tudi ven raznim pravnikam, raznim skupinam. Včasih kdo prinese že izdelan zakon na ministrstvo pa reče, probajte ta zakon skozi preta, ne, ker ima interesa. Tako je bil interes okrog lastninjenja zavarovalnica. Ne, se je ta zakon po nekaterih podatkih pisal v eni od slovenskih zavarovalnic. Kako deluje našo pravosodje pa sodni sistem, na nek način tudi zgovorno izkazuje tale naša zgodba, ravenska zgodba, če tako vzamem, z družbo pooblaščenko. No, smo kar videli nekaj sodb pri družbe pooblaščenke, pa potem zdaj više sodišče razveljavi, skratka. Ampak pri vsem tem je pa treba zopet ugotoviti, da ta časovna distanca ni vprit upravičencem, ker v bistvu zdaj že so že tisti njihovi potomci dediči tistih, ampak tisti, ki so dejansko se takrat odrekli dela svojih prihodkov, svoje plače konkretno, v bistvu tega niso nič imeli oziroma niti niso doživeli tega. Skratka, te stvari se vlečejo kot jara kača in seveda takšni sistemi in takšne postopke in kakšno je vaše mnenje glede tega družbe pooblaščenke, ker tu zdaj slišimo veliko, bi rekel, tudi takšnih mnenj, zakaj vendar že ne se ta delež odproda, pa da se končno zgodba zaključi, po drugi strani zopet slišimo
Tisto drugo varianto, da je treba pač zadevo še peljati do končne instance sodne, tudi v Evropo, če bo treba pa še kaj. Ampak zopet smo pri tem, da čas pa nezadržno teče in se izteka za večino tistih, ko so 21. leta takrat se odrekali del plače. No, tu se vidi vsa ta beda slovenskega pravosodja, slovenskega pravosodnega sistema, ne, ker razsojene na eni drugi stopni in vse skup traja leta, desetletja. Tu je težko biti pameten, kaj zdaj naresta. Ne. Tu je ba, po mojo oceni, ba narejena neka krivica ali pa se takrat oblastnine tudi ni v redu zmenilo, da bi, to se spomnim tistih cajtov, ker je družba pooblaščenka hota imeti 20% v metala, 20% v nožih, a ne, kar bi seveda bo krasno, kar bi si tudi zaslužili, a ne, delavci. A je bo pametno takrat ustrajati na tem, ali ne, je zdaj to težko reči. Sigurno zadevo treba odspeljati na Evropsko sodišče, samo kaj boš na Evropskem sodišču dosegel. Tam bojo samo rekli, da ni bilo sojenje v doglednem, zglednem roku, ne? In dobiš neko odškodnino, 10-20 tisoč evrov ali pa kaj takega, kar ni nič. Ne? Sveda ne. Ne? In tu je, ne, mislim, če bi pravna država normalno delovala, bi zadeva bila v 2-3 letih zaključena, a ne? In bi ljudje, mali delničari, vedeli, pri čem so. A lahko računajo na tisti delež, v katerem, ki so ga zahtevali, ali ne morejo računati na to, a ne? Pa da se to vleče in z leti se samo še zgublja. Ne? Ta lokacija, kakorkoli je, poleg družbe pooblaščenke, je zaznamovala to lokacijo že zdaj ravno tudi veliko ta primer Patria, če se tako izrazim. In tudi zdaj, da ne bi zdaj v detalje zahajali, ampak ti končni, bi rekel, končna sodba, ki je zdaj bila, bi rekel, takratnega predsednika vlade, pa še nekateri, ki so dobili obsodilno sodbo, sočasno pa zasledimo, da bi naj pa zdaj sistemska tehnika tožila državo, za kar precejšno odškodnino, ampak to gre v prid temu, da bi zdaj lahko tudi hipotetično se tako scenarij odvil, da bi država zgubila to tožbo do sistemske tehnike in kdo bi to dobil, bi rekel tisti, kot smo rekli, tajkun, ki je na nek način pavček, bi rekel eden izmed tistih, ki ga vsi omenjajo tudi kot tajkuna in ali bi rekel, a ni to neka ena čudna sprenevržena logika vsega tega delovanja in človek to težko razume, predvsem pa bi rekel, je to vse prej kot normalno. No? Vaš komentar je čist na mestu, jaz se z njim absolutno strinjam. Takrat, jaz sem bil v prvem mandatu v parlamentu, ko se je o tem odločal, ne, in sem jaz takoj, ko je prišel do te odločitve, sem bil seveda šokiran, ne, ker jaz sem skozi navijal za sistemsko tehniko. Ne. Sem bil šokiran in sem takoj zahteval v poslanski skupini pogovor in je prišel minister, takrat je bil Rjavc minister, pa Bavčar, brat od tega našega slovitega Bavčarja, ne, pa še enih par iz ministrstva za obrambo in so pač pol razlagali vse te tenderje, ponderje, pa ne vem kaj se in zakaj prišel do te odločitve. To, kar se zdaj dogaja, je seveda druga plata. Ne. Kar pa jaz ne verjamem, da bi ob tem pravosodju mi dočakali, da bi država plačala sistemski tehniki po milijarde in da bi tudi ta pogodba bila razveljavljena. Tega jaz enostavno ne verjamem. Ali pa če bo nekje tak močen interes, ne? Če bo nekje tak močen interes, da bi pa, bo dobro, da bi pa vček dobil pol milijarde evrov nazaj, ne?
To pa v tej državi je pa tudi vse mogoče. Vse, tu nisem pričakoval nekega dokončnega odgovora, ker ga je enostavno ni možno dati, ampak bi rekel, je pa zanimivo, bi rekel, neka razmišljanja. Govori se o korupciji v državi Sloveniji in naj bi ta korupcija prodrla v vse pore, bi rekel, družbe. Skratka, nek sogovornik v tej naši isti vdaji je govoril o sistemski korupciji, da je to v politiki, zdravstvo, policiji, šolstvo, sodstvo, skratka. Skratka, v teh nemogočih razmerah, če tako ocenjuje neki, bi rekel, vodilni politiki, sočasno imamo tudi še tole komisijo za preganjanje korupcije, KPK ali kakorkoli. Mi imamo, bi rekel, silno veliko teh raznih inštitucij, ampak rezultatu vse te inštitucije ne daje. Kvečemu, kot dobi se občutek, kot da pretirano število teh inštitucij bolj zamegli zadev, kot pa razrešuje. In morda vaš komentar glede komisije za preprečevanje korupcije, ker nekateri, ker veliko poznam tistih, ki zagovarjajo to, da je treba to komisijo ukiniti in dejansko zadeve peljati skozi organe pregona in še kaj tam, kjer je treba kaj ugotoviti. Kakšno je to vaše mnenje? Ne, pa je v tej percepciji korupcije. Ne. Slovenija se po tem indeksu Transparency International, ki je kar merodajni indeks, že leta vršča tam med 30-35 mesto, ne, med kakimi 170-imi, 180-imi državami. Na vrhu so, kar je zanimivo, ne, najbolj čista država je Finska, ki ima pa primer Patria. Ne. Pa v skratka skandinavske države so najbolj čiste. Jaz mislim, da korupcije ni toliko, kolikor se o njej govori. Ne. Da bi pa vse bo že korumpirano. Ne. Na drugi strani pa je korupcije bistveno, bistveno več, ko je pa organi pregona odkrijejo. Ne. Če bi šli mi zdaj gledati podatke pravnomočnih sodb korupcijskih, pa mislim, da jih ni več kot pa 10. 10-15, ne. Vsak dan pa samo piše, pa se govori o korupciji, ne. Pole ljudje dobijo občutek, da je korupcija posod. Vse, to je nekje v sredini, ne. Odkritih pravnomočnih primerov je bore malo. Vse te, ko sem zdaj s tem ukvarjal še kot novinar, so bile 3-4 pravnomočno obsojeni za kazniva korupcijska dejanja. Drugo pa je ta protikorupcijska komisija, ne, ki pa seveda na ene strani skrbi, zelo dobro skrbi za lastno promocijo. Ne, in govori o nekih načelnih mnenjih, kaj je koruptivno. Ne. Veliko nastopa v javnosti in seveda ljudje verjamejo, to kupijo in je na koncu res že čist vse koruptivno. Če skoraj že ti nekemu sosedu nekaj narediš, pa ti pol on kot proti uslugu pa naredi nekaj drugega, mizo ali pa stav, če je tišla. Ne. Tako da tu smo po moje malo skrenili in zato pa pole tiste velike ribe, pa velik kriminal lahko ostaja od zada. Mi se pa ukvarjamo z, da ne rečem dobro, z Virantovimi kartami. Ne. Čeprav so pomembne, ne samo pomembne so, dosti bolj pomembne so druge zadeve, ki bi jih merili odkrivati pa preganjati. Nikakršnega dvoma ni, da smo leto 2014 bo zaznamovale volitve. Sedaj so evropske, potem imamo na programu oziroma že določen referendum v arhivih, potem jeseni lokalne volitve in vmes nekje, kdaj bojo, še ni znano, tudi državno-zborske volitve, skratka volilno leto v celoti bomo hodili na volišča. Ampak k temu bi pa zdaj morda še bolj kot komentar, pa sočasno tudi vprašanje postavil. Predsednica vlade zdaj v tem trenutku pod razhodo znotraj tiste pozitivne Slovenije, kjer so se zdaj tako rahlo ali pa kar pripolovili, najavlja ustanovitev politične stranke, s katero bo šla tudi na volitve. Ni to veliko na nek način recept, ki ga je uporabil tudi bivši, žal pokojni
minister dr. Bajuk, ko je bil tudi kot predsednik vlade, pa je izrabil te vzvode oblasti takrat za promocijo pa organizirane mreže. Tu korektna zadeva ni, če ne bom rekel protizakonita, ampak ni korektna in tu na nek način uporabiš, rekel, dejansko svojo oblastno funkcijo za to, da pač pelješ to zgodbo v smer uspešnih volitev. No, to drži. Mene bolj skrbi to, kako dolgo bo trajal to VD-jevstvo, kako dolgo bo trajal ta prehod do naslednje vlade, ker to moramo biti pozorni, koliko bo prišlo do teh zamenjav, koliko ljudi bo dobo stalno zaposlito. Ko se prej zamenjava vlada, je mene Bratuška zamenjava v pet dneh po nastopu vlade z mesta direktorata. Ne. Zdaj bo treba spremljati, koliko ljudi bo pa zdaj dobo službe. Ne. In ko vsaka vlada, ko se zamenja, poskrbi za tiste svoje ljudi. Se meni je minister Grilc ponudil, da ostanem na ministrstvu, še ne da za določen cajt, za čas trajanja te vlade, sem se zahvalil za sodelovanje in sem šel v stran in sem šel na svoje. Vem pa, da vsake vlade zaposlujejo. Ko vlada pade, množično zaposlujejo. Zato pa naš aparat, državni aparat, javna uprava, te kraste. Z vsako vlado jih je več. In to je zdaj pomembno, koga se bo v tem cajtu postavljalo kama. Seveda, zdaj bo nastal kupenih novih strank, ki bo poskušali pred na volitve. Poglejmo, resne demokracije, tako Amerika, ima dve velike stranki, ki se menjata na položajih. Podobno je v Angliji, pa še kaka manjša vmes. Pri nas pred vsakimi volitvami nastane kupenih strank. In mi bi tu mrli, mislim, Slovenija se ne bo pobrala, dokler ne bo prišel do spremembe volilnega sistema. A je to večinski, kar zagovarja Janša pa SDS, ali je to neka kombinacija nemškega sistema, tako ga zagovarja, naprimer, Cedil Ribičič je po moje irrelevantno, ali ukinitev volilnih okrajev, pa samo volilne enote. Nekaj bi bo treba tu narediti, ker Slovenija je postala ujetnik še tega volilnega sistema. Ne. Naprimer, v parlamentu so štirje poslanci, ki vsi skup niso dobili toliko glasov, ko se nekdo bo pa jaz tole v Mežiški dolini. 2011. Ne. In seveda volijo se stranke, ne volijo se ljudje. Ne. In je seveda to sprevrženje in dokler bo tek bi odločali v Sloveniji vrhovi strank, pa strici iz ozadja, ne pa poslanci. No, samo tu je potem edini odgovor pravi ta kombiniran volilni sistem po tem nemškem vzorcu, ker tam, bi rekel, ne glede na to, bi rekel, čisti ta, bi rekel, solo, bi rekel, osebnostni prestiža, nekdo prije za poslanca, ki ga ne veže bolj neka programska usmeritev politične stranke, mislim, da tudi ni najboljša popotnica potem za parlament. Skratka, neka kombinacija bi bila tako, seveda idealna. Samo se treba začeti o tem pogovarjati na začetku mandata, a ne? Doseči neki konsens v parlamentu in zadevo speljati, ker dokler ne bo prišel do spremembe tega volilnega sistema, bo zadeva v Sloveniji taka. Ne? Bomo imeli tudi tak državni zbor, kot ga imamo. Veliko, kar nekaj stvari smo povedala, pa pokomentirala, ne bomo zdaj o udbovskih, mislim, teh arhivih pa teh zadevah, ki so tudi aktualne, ker tu bo zdaj priložnost tudi evropske volitve, mislim, da bojo kampanje tekle in bojo kandidati pa vse ti ostali vse povedli, kar imajo za povedati, pa nagovarjali svoje volivce. Najin čas se je takole izteko. Spoštovane gledalke in gledalci, gledali ste vdajo Detektor, v kateri smo gostili bivšega poslanca, novinarja, direktorja, direktorata, kot rečeno bivšega in seveda predvsem Mira Petka in bi rekel iskrena hvala za odziv in bi rekel, bil ste zelo prijeten in zanimiv sogovornik. Vsem, ki ste gledali oddajo Detektor, se zahvaljujemo za pozornost in se priporočamo na gledanje za prihodnje oddaje. Lep pozdrav in srečno. Tudi vam hvala za povabilo. Me veselimo. Hvala.